Pozdravljeni v novi oddaji Petkov Ekstrem. Danes, Dober dan. Dober dan. Danes bomo imeli pa oddajo o živalih, Okay. In o živalih, ki imajo, kako bi rekel, super moči. Oziroma, dejansko v tem bo. Ja, Okay, nisem vedel, kaj bo. Okay. Ki imajo super moči, živali. Mislim tako, pač lahko bi temu rekel, da je super moč, a ne, za človeka, ki je, a ne. In začeli bomo po slovensko počasnikom, to je tardigrada, vodni medvedek, a ne? Okay. Ja. Super moč, Ja, se strinjam. se strinjaš? To je neuničljiva živalca. Tako je. Zelo majhna, mikroskopska, ampak preživi ekstremne razmere. Ful čudno zgleda. Ja, kaj je tak medvedek. Ja. Se zato mu pravi vodni medvedek. Okay. Ja, tak, ja. Ja, pač vakuum vesolja preživi, radioaktivnost, visoke temperature, nizke temperature, pač praktično kakršenkoli. Nič mu ne moreš. Ja, nič ne moreš ga praktično ubiti. Tako da s tem sem nekako začel. Okay. To, naslednjo žival mi je pa ful zanimiv. Električna jegulja. Zakaj? Ker ona lahko zgenerira do 600 voltov elektrike za lov pa to. Tako da to je ogromno, mislim, težko si predstavljaš, če nisi glih štromer, koliko je to, ampak recimo, ne vem, 120 imaš zdaj ste ubije. Okay. Nekaj bi pol vprašal. Ja, vprašaj. Mislim, uvod je. Ja. Kako pa tisto elektriko, kako zrihta, da njo ne ubije hkrati? Ja, po moje, da ima zaščito, a ne? Pač tak. Tak Pikachu. To je uvod. Ja. In pol recimo reče, ajde, dajmo eno foro narediti z elektriko strese, pa kaj vse pocrka okoli nje. Ja. Okay. Zanimivo. Nisem vedel, da je ko. Sem se malo norca delal. Ampak je tako. Mislim, se pravi, ko pobije. Tako se jih prehranjuje. Kaj, ne vem. Ja, tako je. Po moje, da more to kar, ne vem, pač, ampak ja, ne vem točno, kako to vse, ker nisem glih štromer. Ja, pa tudi nisem glih o električnih jeguljah nek vodni ekspert, tako da, ampak mi je pa zanimivo dejstvo, kako 600 voltov pretegne. Tako. Tako da, pač, ja. Ok, naslednjo imamo pa v bistvu dva, ki imata čist drugačno, ampak imata isto moč, recimo. To sta pa klopotača pa morski pes. One dva lahko zaznavata električni... Čakaj, klopotača pa morski pes. Ja. Kaj imate skupnega? Klopotača in morski pes, tako. Zaznavate električne impulze drugih živih bitij, se pravi, čutita bitje srca, čutita bitje pač vsega tega in dejansko isto nekako moč podobno. No. Zato se umakne klopotača. Ja. Si že kdaj videl? Ne, ti verjamem, tako da tukaj lahko ti mogoče kaj več poveš. Nisem razmišljal nikoli, da... Vem, da sem gledal Planet Earth, ki pravi, da uči, pač, da nima dobrih oči kača, sam zaznava pa premike pa take zadeve. Nisem pa vedel, pa toplotno, mislim, da tudi... električno in mislim, reagira. Tako. To bo, okay. Tako da, začuti, ko si... In morski pes isto. Tako. Naslednjega, ki imava aksotol. To je taka živalca, ker vem, da ne veš. Aksotol, ne. To? To je riba, kaj? Ja. No, in ta živalca
ima pa super moč, da se regenerira. Lahko mu daš roko stran, tudi del možganov, če jim daš jih regenerira. In si nazaj zrastejo, tako da praktično karkoli. Kako pa umre pa? Pač starosti. Pač tako da jo. Mislim, se po moje, če ne zamena, recimo, onega starega organa iz tenovma. Mislim, da ne more čisto vseh organov, ampak ne vem, da te roke, noge pa celo možgane lahko regenerira, tako da. Ok. Pa zgleda kakšen kuščak. Tako. Ja. Kje to živi? Ja, po morju, ne vem kje. Pač. Po morju? Ja. Riba. Tako. Ok. Pomamo pa sipo, hobotnico, pa kameleon, lahko spreminjajo barvo, teksturo, obliko. Tako da. Nedavno sem bral, da imajo nekateri hobotnice za nezemljane. Aha. Da so hobotnice tisto, kar si bi predstavljali, če bi nezemljani prišli in da so hobotnice. Ne vem, zakaj so polkle, ampak ja. Hobotnice so nezemljani pol. Recimo tako nekako. Ja, se pravi ti 3 živali spreminjajo barvo. Upam, da si na koncu zbral vse te superpowerje pa dal v eno ultimativno žival. To bi pa lahko naredil. Recimo. Ja. Okay. Ja. Okay. To. Pomamo pa mati skozica oziroma šrimp. Kozica. Ja. Kaj pa ima ta? Kako je ta toliko pomemben? Da vem, da ful hit lahko skoči v vod. Ja. 16 vrst receptorjev za vid ima. Človek ima 3, rdečo, modro pa zeleno. On jih ima pa 16. On res celo Maurico skozi gleda. 16? Ja. Okay. Tako da vid res veliko več kot kar. Pa to pomnuca tam v vod. Pa res je v bistvu sam predator ima. Si ga jemo. Ja, sam ni neki. Ja, mogoče lik zato, da se lahko bran ali pa skrije, ali pa da vidi tudi kaj, ne vem kaj, ampak ja, tukaj je, mislim, težko si predstavljaš, kaj vse vidi, zaradi tega, ker predstavlji si eno novo barvo in ne moreš. Predstavlji si zdaj 15 novih barv. Tako, ja. Je pa res, da recimo, ne vem, mi ne vidimo IR svetlobe, to vidiš. Se pravi, on jo vidi. Pa ne vidiš, ne vem, X-raya. A misliš, da to vse vidi? Mislim. Ta kozica. Najbrž, ne vem. Kurba, tale evolucija je res taka. Namesto, da je več, če ima sovražnike, ne? Ja. Namesto, da ti mu zobe dali, ne ti bom dal 16 različnih receptorjev za vid. Ja, tako je, svetloba je tako mi zelo osko, te barve, ki vidimo, je zelo malo. Mislim, da če se jaz prav spomnim iz srednje šole, od 300 do 600 nanometrov so rdeča, modra, zelena. Pol naprej imaš v eno smer je ultraviolična, v drugo smer je infrardeča, pa pol še večji te spektri. Ampak to je res zelo osko vidimo, tako da vse, kaj je možno videti, mi pač ne vidimo. Ja. Tako da. Ja, je pa ful dober eksperiment, recimo, če daš v daljinca s telefonom, če posvetiš, lahko vidiš lučko, ki jo drugače z očmi pa ne vidiš. Ker telefon pa vidi to do kje, in ti pokaže. Dobre force. Probajte, eksperiment doma naredite. Tako. Pomamo pa še ta zadnja, je pa gepard, ki je pa pač dal sem ga zraven, ker je pač najhitrejši. 112 km je maksimalna zmerjena hitrost bila geparda, ki je šel zabeležena. To je samo za 10 sekund. Ja, to je zelo kratek čas. Obstaja pa ena žival, ki gre hitrejš. A veš, kjera? Sam pač ne teče. Kakšna bolha ali pa kaj? Oru, ki se spusti, ki pade. Okay. Oru, ki lovi plen,
ima največjo hitrost 320 km/h. Kaj leti dol. Pikira, da prosto pada. Tako je. Ampak še zmer pač on teče. Zato bi jaz rad tudi letel. Ker smo imeli takrat govor, zakaj je fajn leteti, namesto biti neviden. Recimo tudi kitajska. Veš, kaj je to 320 km. To je spet, to je samo orel, vse ostale živali ne morejo, ker nimajo tazga telesa. Vem, ampak vse. Zdaj pa v glavnem imamo žival narediti, da naslednjič bomo združili super žival iz vsega tega. Tako da toliko o super živalih, tako da na svetu imamo zelo veliko živali, še je ogromno živali, ki imajo neke določene stvari, to je samo en del tega, ampak so mi ful zanimive tele živalce, kaj vse v bistvu evolucija naredi za vsazga. Pa tudi, če na koncu pogledaš tudi ljudje, pač možgani, da imamo... mislim, mi smo pa najbolj ultimativna. Lomi naredil mešanca od tega vsega, ampak da ima človeški telo pa možgane. Pa vse te moči. Mogoče bomo... Kako bi to superheroja petkovega ekstrema. Tako. Ali pa bomo med montažo naredil pa tle dal. Pa recimo je že tukaj. Tako, midva še ne vidva. Okay. Tako da, to je to. Bi še povedal kakšno pametno misel, Matic? Da skrbimo za te živali, da bo še drugi lahko videli, kakšne super moči imajo. Tako. In upam, da jim pomagajo, da preživijo vse te super moči. Tako. In s to pametno mislijo zaključujeva današnjo oddajo. Hvala za ogled, pa lep petek. Ajde, čau.